bilo nekaj ni v redu. Peter za pol 8. Ej, še 2 dni do Night Strikea, oziroma za nas samo še en dan, ker jutri zgodaj zjutraj že odrinemo. Veliko enih stvari je že na poti na Raceland, veliko enih stvari, kakor vidite, imamo še za pripraviti, še za spakirati in ja, naložiti jutri odpeljati. Night Strike za nas najbolj pomemben dogodek v letu, ker je to naš event 30 Second Drift Squadrona in damo res veliko energije, posvetimo ogromno enega časa pripravam in izvedbi tega dogodka, ker hočemo, da vse kakor perfekt je lahko. Kaj trenutno se dogaja? Ja, pripravljam merch. By the way, imamo nov merch, ki pa trenutno ne vem, v kateri škatli je. Nov merch, Tomcat, taki bolj kartuniš izvedbi. To pa še ni vse, imamo nekaj novega, drugačnega, imamo nove stikerje, by the way, tem mogoče malo kasneje. Ampak še en nov feature, plakat, ki ga by the way lahko tudi nabavite. Če bi karkoli imeli, pišite nam, DM-i, maili, karkoli. Ok, nazaj, Night Strike mode, torej danes je sreda, v zadnjih 2 tednih se je zgodilo ogromno enih stvari, ker smo mogli tako rekoč pripraviti 4 avtomobile, plus 2 smo mogli še čez tehničnega spraviti, kar smo v bistvu naredili danes, ne dolg nazaj, in kakor ste videli, sem se pripeljal z Zajom 350Z Lightning, končno spet registriran. Kaj se pa na drugih avtih pravzaprav dogajalo? Skajmo pa lahko pogledati. BMW je tamle, BMW nažalost ni bil deležen vseh željnih upgradeov za Night Strike, predvsem iz mojega vidika zmontirati luči, tako kot se zagre na avto. In pa seveda za mene je nepogrešljiva komponenta na vsakem avtomobilu Underglow, tako da nažalost tale 36, ki ne bo osvetljena, kakor bi si je želel, je pa avto super nared za vse željne vožnje z drift taksijem in tudi še en avto je nared. Ne v tej fazi, ki bi si je želel, ampak S15-ka Laufa je zmapirana je zelo base in zelo na safe, kar pomeni, da je avto porinil na Dyno to včeraj, by the way, hvala Hemiju pa Roku, da sta uletela.
Tit je rihtal kompletno novo wiring, se pravi vso elektroinštalacijo v zadnjih 2 tednih, se pravi vso inštalacijo, originalno, računalnik, vse ven vršt, dati nov računalnik noter, standalone, Linkov ECU, ki ga nam je itak supplyal Robbie, Trackday Performance iz Irske, naredil inštalacijo iz nule, razen tistih parih konektorjev, zvezal vse in avto laufa, je šel na mapiranje, noben sploh ni pričakoval, kaj bo, a bo motor zdržal, bo kaj ribnil, kaj se bo dogajalo. Power output, kot sem rekel, vse je zaprt, kolikor je lahko, 370 konjev in valjda potencial na nekaj več. Ampak za to, za kar bo avto namenjen, je za moje pojme vrh glave. In ja, S15 bo tudi na Night Strikeu, ko mi čakam sprobati tale avto, upam, da bom imel čas in tudi energijo, da bomo lahko tole pognali po stezi. Drugače pa bo tale avto skočil v Urbi in bom poskrbel za taksi vožnje na Night Strikeu. In kaj se je še zgodilo v teh 2 tednih je, iz tabele GT-ke smo vzeli ven motor, ga razstavili, ker so bile neke težave, nekje je bil nek klik, prečekirali, spucali, sestavili nazaj, dali nazaj noter v avto, tako da to je bil 3. avto. 4. avto pa itak naš S14 Tomcat. Zadnje 2 tedna je bil avto brez volanske letve, ker so vse puše na volanski letvi se razpadle. Nekaj časa smo rabili, da smo, ne da smo najdeli nove smo že najdeli, ampak bile so neke komplikacije z dobavo. In danes zjutraj so tele puše prišle zmontirane. Ne vem, če sem omenil, kaj se je dogajalo, ali je to, da ko si obrnil volan, se volan obrnil, ne pa tudi kolesa. Ali pa obratno, pač so kolesa ostala, namesto da bi se odvrtela, tako vse je bilo z nekim zamikom in pol si mogel cukati volan. Te težave so se nam pojavile že v Nemčiji, ampak nismo čisto znali razvozlati, kva je. Smo rekli, dajmo razdreti stvari pa videti, kje je problem. In to je to. Tako da jaz močno upam, da vsi avti, ki so ready, zdržijo ta prihajajoč vikend. Jaz grem naprej pripravljati stvari in se vidimo na Racelandu. Takole se je za nas končal četrtek na Night Strikeu. Mogoče na prvi pogled deluje katastrofalno, ampak hvala Bogu je bilo daleč od katastrofe. Kaj se je zgodilo? Četrtek, pridemo dol, dokler se malo klimatiziramo, začnemo pripravljati stvari. In nekako sama postavitev proge smo imeli v mislih 2 izvedenki, ampak mogli smo probati eno, mogli smo probati drugo. Predvsem ta druga ideja, ki še nikoli ni bila tudi približno vožena, smo rekli, da moramo sploh probati, kakšen ima flow. Tit se je med tem cajtom ukvarjal še z nekimi detajli na S15-ki. Segreli smo Tomcata in grem na pisto, počasi na pisti ugrejem malo avto, gume, bremze. Probam en krog odpeljati, malo čuden, drug krog odpeljati, nekaj ni okej. Pridem ven, nimam nobenega gripa, na kar smo ugotovili, da smo pozabili tlak na gumah spustiti na tisti optimalen tlak. Porihtamo to, gremo ven, bomo probali zdaj en layout, bomo probali drug layout, prižgem antilag, štartam prvi layout, cool. Dajmo zdaj probati to, kar smo imeli v planu, to veliko spremembo. Enkrat, dvakrat, trikrat se že avto mičken segrel, čas za cooldown. Sem rekel, zapeljem ven iz teze, slišim liftarji na motorju, da so ratali neki glasni, kar pomeni eno stvar, da je očitno nekje malo manjko olja, da je mogel pritisk padati, ugasnemo avto, bam, olje teče ven iz kartarja, hiter avto porinemo na but spodaj, zato ker ima pač podlogo, da če že olje teče, da ne teče po asfaltu, da teče na podlogo. Itak, prva misel, katastrofa, motor je razgnal, konc je, ampak v tistem delčku sekunde, bam, ne, čak, če bi bilo karkoli z motorjem, bi takoj čutil in kot drugo, bi že ECU motor ugasnil.
In razplet vsega je bil to, da sem dejansko skoraj da ne spustil olje po celotni stezi, pač puro olja, zunaj pol malo večjo luščico naredil in izgubili smo čep od karterja za olje. Kaj, kako, a se je kaj premalo zategnil, ali je bilo kaj z dihtom narobe, noben ne ve, ampak ja, prva stvar, pogledati loge, pritiske olja, če je bilo karkoli kritičnega in so logi pokazali, da dejansko pritisk olja ni tako drastično padel, ampak kje zdaj dobiti ta čep od olja? Pač ja, sprehodili smo se po stezi, iskali, gledali, ampak to se lahko odkotali kamorkoli. In kako zdaj to sorsati v petek, čim prej, da bo avto pripravljen za treninge in kapne. Valjda, imamo Bartok za partnerja, na eventu so buce postavljali, hitro do njih, njihov glavni komercialist je bil prisoten, pogleda, imamo na zalogi, mislim, da je rekel 2 komada, sem jaz rekel, daj ti kar oba 2 komada nam pripelj v petek in hvala Bartogu za to zelo hitro intervencijo. Petek dopoldne zarisati še tisti final layout, porihtati par malenkosti, postaviti beach flage, banerje in se pripraviti za skupinsko fotografiranje na stezi. Drivers briefing se je počasi začel. Lehman, kolega iz Nemčije, je imel rojsten dan. Especially Johannes Lehman, where are you? Yeah. So firstly, happy birthday. And I know you're gonna party hard. I know you're gonna party hard, but please after midnight keep it out, okay? Okay, not enough to do it, yeah. Yeah. Maybe. Yeah. Drivers briefing zaključen in imamo malo več časa za pripravo na prvi trening, ker smo šele v drugi skupini. Mental behavior, vibes are major. They don't want no heat, they don't want danger. Serial sager, incense burner. Bars on the mic or make it do a turner. Respect earner, farms looking like a gourmet burger. Scene disturber, vibe interpreter. Energy reader, look how we're working now. Loaded, locked and ready. See how we keep it steady. See how we keep it heavy. 1, 2, sip on the bevy. Na teh prvih treningih smo tudi v bistvu prvič potestirali, oziroma Urbi je potestiral S15 Sidewinderja. Jaz do tega momenta še nisem utegnil najti časa, da bi sploh usedel v avto, tako da imel Urbi tisto čas, da je bil on testen pilot in sprobal avto. Petač je tudi takoj se priključil še z V8-ko, tako da smo oba 2 avta lahko med treningi potestirali, pogledali, če vse dela in je vse narediti potem za prve drift taxi vožnje. On the mic gets zesty. We got shares and stocks investing. Do my own thing, yeah, it's the best thing. Sniper with the bars, yeah, like Wesley. Tearing through it all, yeah, like a jet ski. Wanna judge, but they
Moje prve trening vožnje so bile ok, nekako se je ritem stopnjeval. Začel sem se počutiti zelo udobno v avtu. Arani so ratovali bolj in bolj perfekt. Bil sem v chase runu z petačem, z dosti nekako lufta, pri cilju sem ga malo ujel in na nekem delu po cilju, ko avti pač, na netekmovalnem delu, ko avti peljejo iz cilja nazaj proti štartu, sta se znašla dva kabla čez ta del piste. En je bil, mislim, da camera feed za stream, drug je bil pa power supply za luči na štartu in pa blow up can od Monsterja. In meni se je zdelo, da je petač zapeljal na tem delu čez, da je nekaj čuden zaplapolal po zraku, ampak ok, nisem bil čisto prepričan, kaj je, ampak sem rekel, ok, grem itak ven, bom opozoril, da se pogleda, pridemo ven, itak takoj debata, gume, tlaki, koliko je še materijala, zamenjamo ali ne, zapeljemo nazaj na stezo in v practice runu z Lehmanom, jaz v svojem leadu, on za mano v chaseu. Zelo soliden run, pridem čez cilj, grem čez ta del steze, kar naenkrat nek čuden feeling na avtu, tako, pomislil sem tako, kar da bi diferencial odtrgal ali nekaj. Nekaj sem strgal, nekaj en kabel, nekaj se je mi zapletel za pol os. Ja, nekaj ni v redu. Ne vem, zdajle vidijo. Hotel sem reči, prej, ko sem dom prišel, da tam bo en kabel zapel stari, evo meni. Daj, pej, da si, daj!
malo naprej, mačko, malo. Daj malo. Dobar, čak. Soorganizator je poskrbel za malo delaja, malo je bilo damage na bodyworku, underglow smo potrgali, itak sem pol takoj ven zapeljal, da vidimo, da ni še kaj na rokah, Titi je vse pregledal, se je to pač popravil. Underglow je bilo treba obvezno seveda popraviti. Moram pohvaliti, da so vsi avti delovali tehnično brezhibno, ni bilo nekih hiccupov. Treningi so seveda potem potekali nemoteno naprej. Vsaka skupina je imela še po 2 runde treningov. Pred zadnjim večernim sprint treningov sem se odločil, da ga bomo spustili malo zmozgan, še vse te organizacije. Smo rekli, da raj prehranimo energijo in se fokusiramo v zadnjem pripravljalnem trening pred kvalifikacijami, tako da sem dejansko tega prespal in ja, nabral moči za še zadnjo rundo.